Danes sem se odločil, da bom posnel en video v slovenskem jeziku, ker se mi zdi, da. Zdi se mi, da golobiči so že dovolj dreka naredili in prihaja do večjega in večjega onesnaževanja, drekanja, ki bo povzročilo posledično, mislim, da pravo katastrofo tukaj na Dolenjskem oziroma na južni strani Slovenije. Vedno izberejo za drkanje, za uničevanje česarkoli, vedno izberejo drekarje. Enostavno bo vedno drekarje, vedno izberejo za kakršnokoli zadevo naredijo, so vedno drekarji, katere najdejo. Drug itak takih potreb nihče od novomeških policajev nihče ni imel. Novomeški policaji so bi pa vedno zelo, zelo logični pri vseh zadevah. Pa tudi pri tej, ker je bil tu del te tako imenovane MK Ultra, so mi prali možgane, kje se bo to vrtalo, pa kje bo to ven prišlo. Posebno dejaven v teh norostih je bil Juršič. Mislim, da je to en policist, kogar inteligenčni kvocient je zelo, zelo na nizki ravni. Je pa v tem klubu drekarjev z Ogulinom, z vsemi drugimi novomeškimi policisti, ki se jim enostavno povedano gre za to, da se Slovenija zbriše. To drekanje, to drekarstvo je doseglo na take nivoje meje drekanja, da prihaja v bistvu, zato sem tudi odločen to zadevo posnel, daje pod vprašaj jugovzhodno Slovenijo. Drekarji so ugotovili tukaj, če pogledamo tole zadevo, da bojo vrtali od tukaj, ki piše konec, pa do druge strani Gorjancev, se pravi ne vem kje, nekje, ne vem kje, rekli so, konec bo bil začetek. Ne vem, morda od Bereče vsi nekje više, nekako tako, nekje v eni taki 5-kilometrski relaciji, v neki 5-kilometrski predor, in bo da je zelo finančno super bo in tudi to. In tist, očitno, ki bo od tega projekta profiteral, očitno, da se za gospodje odločil, gospodje Drekar iz Ljubljane, bo bil Karlovac. Hrvaški Karlovac, za Slovence jaz ne vem, kje tukaj bo bila korist. Zaradi tega, ker šlo se je gospodu Drekarju Golobu oziroma Milanu Kučanu, predvsem, da bi naredil avtocesto mimo naše hiše. Takole. Sam stanujem zraven tega tako imenovanega Kegljaškega društva Vodnjak. In avtocesta, katero dejansko so že začeli, s katero so že začeli utrujati, naj bi se valila tukaj čez od tega, da se ne bom zmotil, jaz to. Ja, tole je kar precej nora stvar je tole. Da vidim tole stvar, P Interšpar, da vidim tole. Od tega krožnega križišča, se pravi, od tega krožnega križišča tukaj. In potem bi naj to spet žuborelo in norelo in znorelo, nekako tako pod. V glavnem, tukaj je naša hiša, tole. In norci so se enostavno povedano odločili, da bo tu kar, ne vem kako bojo, ampak da tu bo šlo tako nekako, nekje takole, da bo tu tle čez, da bo šus, most, očitno, da bo bil most, kakšna hiša bo pala dol, jaz ne vem kako bojo to. Enostavno, ne vem. Morda bi bilo kar najbolj pripeljati te ruske tanke pa razfukati vse skupaj. Postaviš jih v linijo in postaviš črto in enostavno povedano šopaš. Pa bagarje pa se čez zapelješ in tu in samo naprej, samo naprej.
A sveder mašino, eno velikansko, pa samo črto čez Gorjance in gremo naprej proti Karlovcu. Gremo, gremo z glavo v ritmu. Kako bi to zgledalo in zakaj bi to moralo tako zgledati na eni drugačni skici, a bi pa to zgledalo nekako takole, če to zadevo ponazorim, proti Karlovcu. Ne bi pa zgledalo pa nekako takole. Prvo bom tole pogledal tukaj, ok, se pravi, tega ne morem videti nikjer, ono vidim. Res, to je tako idiotska stvar, za katero resnično ni potrebnega nobenega znanja, ampak te stvari, katere vidim, da so se na njih spravili, se mi zdijo tako zelo, zelo primitivne, da sem se odločil celo, da bom video posnel. Na to, na to zadevo, ker je tu, tu je že res brutalno nora stvar, je to vse skupaj. Mislim, da to bi pal, da to nekako tako iz večje slike, bi tu, da se bo tu žgalo tle čez, takole čez, da bo je tle čez žagal to, tukaj, se pravi tle nekje, nekako takole, da bo to zgledalo. Ja, to je zdaj nekako tako delamo te stvari, kot da bi Hitler risal. Do besed, nekaj, da bi Hitler je dobil enega besnaka in bi enostavno povedano samo, ha, linija, črta, to je to, Sieg Heil, do besedno. Ne vem, enostavno povedano, pa kaj premislim to, pa kaj premislim na ljudi, pa kaj premislim na živali, pa kaj premislim, da avtoceste, katero so začeli, niso niti nikdar končali, cesto so končali, ampak ljudje so najebali zaradi te, ne samo ljudje, ampak živali, vsi smo najebali zaradi tega. Cela pokrajina je najebala zaradi vaše avtoceste proti Zagrebu. Bom povedal, kako in zakaj. Vi ste norci, v pravem smislu besede. In ta črta, ta črna črta, naj bi se valila potem tukaj, v glavnem proti IMV-ju. No, tukaj imamo Gotno vas, IMV gre ob Gotni vasi, se pravi tukaj, tukaj nekje bo to pol, ne vem, kje bojo tu pol odzadej, čez, v odzadju tega se skriva še celo tale gospodarska cona, ne, ta park, ne, in zdaj tu bi tle nekje vmes bi šlo, tu, tu bi šlo čez, ne, in ne vem, ne vem spoh, kje bi to, v glavnem tukaj čez naj bi to šlo in tu bi bilo in tu bi bilo in tu bi bilo. A je zdaj vprašanje, a je to res potrebno, tukaj je pa Revoz, tukaj je podjetje, Renault, ne. A je ta stvar resnično pomembna, ne. To, to zadevo so kreteni utemeljivali s tem, da so začeli, da so začeli natovcevati, češ, ali bo tukaj, ali bo pa tukaj, ne. Tu je severna, oziroma, zahodna, severno-zahodna stran novega mesta, ne, tu je pa nekje tukaj, ne, tu bi šlo pa tle nekje spet, spet črta, ne, čez, ne, oziroma ta zadeva, če bi se tu spelal, mende, ba je, da tu bi šlo, mende še celo nekako tako in pa bi tu, ne vem, ne vem, ne vem, kako bi tu šlo. Eno samo povedano, treba se vprašati, da so te stvari resnično potrebne. A ima novo mesto takšne potrebe, da se takšne stvari, koji tu začnejo dogajati. Se pravi, da prvo je treba razumeti, kakšne stvari. Ok, jaz vam povedal, kakšne stvari. Tukaj recimo smo v Združenih državah Amerike, to se imenuje Louisiana recimo, in tukaj je zelo, zelo slavna cesta, ker sem se po teh cestah vozil s kamionom, sem nekako videl, kako to zgleda, se imenuje I-10, se imenuje. Tu je cesta, ki bo zapeljala tam iz Jacksonville, a vse tam do Los Angelesa, čez, čez Arizona in tako naprej, Meksiko in tako naprej, Novi Mehiko in tako naprej. In kaj se tukaj, kaj se se jaz v te ceste naučil recimo, kaj, v čemu se mi tukaj pogovarjamo? Ta prvo je treba razčiti, kaj je tu novo mesto, ne? Novo mesto, tukaj je, koliko ljudi je tukaj v novem mestu? Tukaj je, koliko je tu, 25,000 ljudi imamo v novem mestu, ok? In pa so gospodje, ki so prihajali iz novomeške policije, drekari tudi iz Ljubljane,
V Ameriko so videli, da je v Ameriki imajo obvoznice, imajo. Ja, obvoznice imajo, kako je to fino, obvoznice imajo. Ampak kdo je tisti, ki ima te obvoznice? Kdo je tisti, ki ima te obvoznice? Obvoznice imajo samo tisti, ki obvoznice potrebujejo. Recimo, tukaj imamo mesto tako, recimo, kot je Atlanta. Kaj je to obvoznica? Obvoznica je tole tukaj. Tu sem prepričan, da itak vsi veste, ampak ker je narava tega filma taka, in če ta film ne bo prišel do obstoja, bojo 100% to stvar zajebali, kakor se zajeba da. To je obvoznica. Obvoznica pravi, obvoznica je tole in obvoznica pomaga ljudem v urah, ki so, kjer imaš zelo veliko prometa, da se te ljudje enostavno bojo, da bi se pelali, se pravi, čez center, gor pa dol in tako naprej, če je to čist popolnoma je zaštopano, a pač skoč na, recimo, iz te strani tlele pride, da spremenim barvo, recimo, če pride iz te strani, ne bo šel čez, ne, ker tole tlele sranje, ne, je vse zaštopano, ne, ampak se bo raj tle usedel in bo šel takole, ne, z avtomobilom, to se v Ameriki skozi dogaja. Ne? Razumete, ker on hoče tle prideti, ne? Pa tudi tovornakar in tako naprej in pa on nadaljuje to pot tle na čez, ne? Zastopte, da se izogne prometu. Zato, ker če ti padeš v promet noter, zgubiš 3-4 ure včasih, včasih več. Če prideš od narobe uri kot tovornakar, koliko mora nekaj dostaviti neke stvari, kakorkoli ali pa kdorkoli je. Čez mesto, ne boš čez prišel. Ampak ti so ljudje, ura, ki ljudje grejo iz službe, ali pa ko grejo v službo, si najebo, je konc. Tovornakarji ponavad ustavijo. Celo ljudje ustavijo, preden spoh grejo v mesto noter, nekje, morda nekje tako, kakor se imenujete truck stopi, kjer se pač rest areas, počivališča in tako naprej, se ustav, prespi dobesedno, če pride ob narobe v uri. In počaka, da tista narobe v kurčeva ura, da gre tisto mimo in potem enostavno povedano, se potem nadaljuje promet, zato pogosto vidite tovornakarje po noč dostavljajo in tako naprej, po noč režejo čez ceste in tako naprej, če imajo velika mesta in tako naprej in take stvari. Se pravi, kdo to stvar potrebuje, zakaj se ta stvar potrebuje? Tu za vsadzga norca ni. Tu je narejeno za velika mesta, da se promet razbremeni. Koliko prometa lahko v določeno mesto vzeme? Tolk, da če pride do večjih izgredov, zaradi kakšnih nemirnežev, v glavnem prekrškarje, da se kaznuje, dokler pač ni ene res take potrebe mestne, da se začne taki zadevi, koji tu delati. Ker posod cesto sred pomeni narediti konkretno concrete jungle, betonsko džunglo v slovenskem jeziku. Tu ni za vsako mesto, Atlanta ima ne vem koliko prebivalcev. Ampak Atlanta je, v resnici to je zelo veliko mesto. Tudi manjša mesta imajo obvoznice. Kaj se zgodi z Atlanta pravi, da ima 500 tisoč prebivalcev. Atlanta ima veliko, veliko več kot 500 tisoč prebivalcev, ampak s celo regijo, tukaj cela regija zelo, zelo šteje. Ker ne gre samo za Atlanto, ampak gre tudi za širšo območje. Tukaj je samo Atlanta, ampak kukor vidite noter, so inkorporirane noter tudi Marjeta in vsa ta mesta tukaj, tu verjetno gre čez, ne vem, morda celo 2 milijona prebivalcev v širšem obočju. No. Novo mesto je na pika tukaj, za katero kučani pa golobi potrebujejo obvoznice. Zdaj pa dejansko, zakaj oni potrebujejo obvoznico? Glede avtoceste, katere sem prej omenil, to je avtocesta, gre iz Ljubljane v Zagreb, proti Zagrebu preko Novega mesta. Hrup se šir gor po Trški gori, po sod, tudi če greš golf špilat.
Posod je sranje. Vidite tole tukaj? Avtocesta bo bila končana, ko bo tole tukaj bilo narejeno. Zakaj tega niste še vedno naredili? Nimajo pa samo teh stvari, s katerimi se opremijo, da hrup zadušijo, kukor se ga le da, ampak imajo tudi druge pripomočke tam, kjer pride jesen, zima in tako naprej se da določene ograde in take stvari, da se hrup zaduši. Slovenija se v denarju kopa. Denar leti, ko po tekočem traku v Rusijo pa v Srbijo. Nič od tega seveda me bolj ne mot zaradi očitnih stvari, katere se dogajajo po vzhodni Evropi pa po drugih delih sveta. Oziroma tukaj, ravno tukaj v Sloveniji doma. Probleme imamo še posebej zaradi drekarjev, ker drekanje z javnim denarjem povzroči veliko, veliko glavobolov. Slovenija ne vlaga denar tam v lastne potrebe, ker je to nujno potrebno, ampak ga razmetava v projekte dobesedno namenoma, zato, da ga doma ni. Zato, ker je to ena oblika politike, tako kot je aktivno uničevanje narave, s katero se jugoslovanska udba v Sloveniji, ozna udba še vedno poveličuje. Se pravi, to je ena igra smradanja, drekanja, ki je popolnoma, gre popolnoma paralelna z izživljanjem, mučenjem, MK ultra postopkom, katerega so nad mano izvajali, v namen odozemanja človeškega duha, v bistvu izničenje tizga, na čemer bi nekakšna narodnost morala temeljiti. Se pravi, notranjega miru, v bistvu ti vzemijo ven oziroma te razlastijo samega sebe in te preusmerijo, tako recimo v mojemu primeru, kormorani ropajo po celi Krki, po celi Sloveniji ropajo ribe. Škoda, katero povzročajo, so neverjetne. Reke so postale opustošene, drevesa padajo po svoto vodo, a vendar zaščitniki, Gregor Golobiči, Robert Golobi, so enostavno povedano navdušeni nad novimi migracijami predhodno neobstoječih živali na naših območjih, takšnih, kot si bobri recimo, kormorani in tako naprej. Drevesa padajo v vodo, rušijo se, celoten ekosistem pada dol. Nič hudega, se je vendar v Srbiji imajo veliko več rib in v današnjih dneh ribiči vendar imajo denar za bencin, s katerim se lahko prevažajo za svojimi k svojim srbskim kolegom v Srbijo, kjer jih čaka obilo rib. No, tu je enostavno povedano, tu je sabotaža, tu je samo sabotaža je tu. Veste, tu je uničevanje samega sebe, brez da bi karkoli investiral v projekte, katere so celo izgrajeni, zato da bi povrnil nazaj pokrajini ljudem obraz. Če boste kdaj šli, če se bo to zgodilo, če boste imeli priložnost, jaz golfa ne špilam. Jaz ga ne špilam. Lahko vam pa povem, da če vam bo kdaj uspelo tukaj prideti, pa pogledati, kako to zgleda, recimo na temu golf igrišču tlele, kjerkoli boste bil ali pa bila, v bistvu tukaj ne pride nekje, ne vem, če je tukaj, če mi bo dovolil tale Google, da bom tole zadevo, ki je mislim, da to se mi zdi še nekako totalno res, kot da tam sem bil na tistem golf igrišču, tisto sem gledal, kako ljudje so igrali golf in se mi je zdelo tako, kot da bi me nekdo, ne vem, oklofutal tam. Če bi jaz golf igral, mislim, da bi mi šlo to zelo na kurac, da bi jaz tam stal tlele nekje, da bi se s temi žogcami igral in kjerkoli bi na tem igrišču bi bil, bi poslušal hrup iz avtoceste, oziroma kako avtomobili žvižgajo čez, oziroma jih lahko vidim iz hribčka, kako to drvi čez, bam, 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 bam. V toliko letih
Toliko ljudi sem slišal tudi med tem, ki je ultra. Ljudje so norel zaradi tega. Ničesar se nikdar ni zgodilo. Še zdaj niso v vezi tega naredili popolnoma ničesar. Nobenih tabel, nobenih dreves, nič. Zakaj? Zakaj ne? Ni bilo sredstvo, da bi se v te stvari začeli vlagati. Seveda jih ni. V Sloveniji imamo še take razrukane, razjebane ceste, kot je Milan Kučan obljubil. Jih bomo imeli, zato da nas bojo spominjene na Jugoslavijo. Moram dati še gor na internet, dolgujem video o Milanu Kučanu in njegovi slavni cesti čez Novo mesto, oziroma preko Ragovega v Novo mesto, za katero vsi vejo, za gospoda Milana Kučana, ki je bil noter, da revež se je od jeze tresel, ker se ni mogel sprijazen, da se nisem videl v Jugoslaviji. In ga je enostavno motilo to, da sem hotel lepe ceste, reklame, da pridejo na dom in tako naprej, tako kot po zgledu Avstrije. Enostavno bo vedeno tako po zgledu Avstrije. In je bila ta stvar tako huda za njega, tako je bila boleča za njega, da enostavno bo vedeno ta cesta tukaj, katere video sem že naredil skupaj, ga moram še dati, je še vedno v stanju takem, kot je tule. Zjebana, uničena, shajkana, tako kot je Milan Kučan obljubil, da bo bila isto z naravo in z vsem drugim. Tako kot sem rekel, drekari drekajo. Če drekar pride na oblast, oziroma če drekari iz ozadja držijo oblast, potem ne pričakujte tukaj Švice, ne pričakujte tukaj Avstrije. Kaj je to Avstrija, Švica, so lepe ceste, normalno življenje, to je stremenje proti višjemu standardu življenja in tako naprej, ne pa samo veliki dohodki, prihodki, kateri so potem izpeljani ven iz države preko drekarjev za svojimi naložbami, ki jih preusmerijo čisto nekje druge, s tem, da življenje pa še vedno stagnera nekje v tistem območju Jugoslavije v bistvu. Ne govorite od Švice, ne govorite od Avstrije, ne govorite o teh stvarih, da niste mogli, da nemo, ne boste to pripravljati svojim unukom, vsem drugim, vse kako tu, ono tretju. Standard v Sloveniji se je na okljub temu zelo vzdignil, ker ga drekari niso mogli več držati dol, ampak ne govorite na umnosti. Ne bom rekel, da niste priložnosti dal čemorkoli, to je dejstvo. Ampak stvari, katere se dogaja v Sloveniji zaradi drekarjev, zaradi drekačev, je to groza. Enostavno povedano, samo uničenje je to. In zdaj bi gospodi tukaj radi že drug projekt delal. Vrtal bi danes. Bor mašinca. Zdaj le tole bi šlo. Tole bi bilo zdaj ta boljš. Ena taka velika, da bi bila, da bi kar čez Gorjance pičil čez. Da bi bilo tako ko ser. Ko švicarski ser bi bilo. Če ne bi bila Švica, tukaj bi bil pa ser švicarski. Tako bomo zdaj začeli delati tukaj. Tako se dela to. Zdaj mi pride na misel tista pesem, Praslovan mi pride. V bistvu razen določenih stvari ne bom, v to se ne bom spustil, ker še preveč tega bi lahko razglabljal, ampak hočem je k bistvu te zadeve. Bistvo te zadeve je, da kdo hoče to stvar derat? Zakaj hoče to stvar derat? To smo že povedali, razjasnili smo. Kaj bo ta stvar naredila? Kaj ta stvar bo naredila? Ta stvar bo zajebala celotno regijo tukaj. Tu je Novo mesto, ki je zelo lepo mesto, ker se narave gre, ljudje imajo še možnost omakniti se iz te betonske džungle še nekako idejo ven, zaradi teh hostic tukaj. Živalce tudi še imajo nekje se še lahko umeru, kakšna srna, kakšen zajc, ribo se še kakšno ujame, še se lahko kje odpočijejo, čeprav je že obupno, stanje je obupno ratalo, ampak ljudje še imajo priložnost na bicikle, na pohode, še grejo lahko sprehajati se, še se da. Še se da skoristiti, še je neki smisel življenja, še je neki.
nekaj še vedno v tem 25 tisoč prebivalstvu, mestu prebivalstva. Še je nekaj. Kakšno katastrofo bo tudi tlele naredilo za recimo tlele za te ljudi tukaj v Gotni vasi, v tlele, kar se gre Malega Slatnika, Smolenje vas, Petelinik, Potov vrh, Veliki Slatnik in vse skupaj, mislim, ne gre samo za njih, gre tudi za ljudi tukaj v mestnem jedru, gre tukaj za blokarje, gre za vse te ljudi tukaj, gre za da vse zadnje gre tukaj tudi za Bršlin, gre za Ločno, gre za tistih 25 tisoč ljudi, za celotno regijo, ki se teh stvari okoriščajo, še vedno ljudje imajo kam jet, kmetje še vedno kakšen ser nadijo doma, mleko pririhtajo, oziroma mleko dobijo, jajca in te stvari, kakšna krava se še vidke, ljudje še vedno orjeno na nivah, od tega, se pravi, od tega še vedno nekaj je. Enostavno povedano, od tega še vedno nekaj je. A zdaj, jaz se pa bojim, da bo ena stvar zgodila se, ko se bo to zgodilo, ne? Ko bo do tega prišlo. Ne? Norci so imeli problem, tukaj govorimo o Milanu Kučanu, tukaj je tovarna zdravil Krka, kaj je tovarna zdravil Krka? Tovarna zdravil Krka ima tam dovolj, ker tovarna zdravil potrebuje, tovarna zdravil ima avtocesto, skus do tovarna zdravil je avtocesta. Ne vem, kje je promet, kje je problem. Tukaj je avtocesta. Kaj to vero, tovarno zdravil, ker ga nima pojma? Delovci, da imajo problem. Delovci imajo problem z prihajanjem na delo, ker se je tudi razširilo industrija in zdaj je tudi tako ratalo tesno, da je to zdaj, kaj treba, ne vem, kaj treba, ker nove mostove je treba graditi na hitro, pa take stvari treba početi. Takole vam bo povedal, lejte. Vidite tukaj, tule je most, tule je most, ta problem se razreši takole. Tu se naredi takole. Vam bom jaz povedal, kako se tu naredi. Lejte, takole se naredi, vidite. Takole se naredi. Če imajo ljudje problem z prihodom na delo, da je težka situacija, da so zastoji, lejte, takole se naredi. Temu se reče copy-paste na računalniku. Tako, čisto enostavno je. Vsak to lahko naredi. Probajte doma na računalniku, takole, lejte. Pa sta dva mostova. Kaj to pomeni? To pomeni, da je dvosmernica tukaj. Tukaj je zdaj prehod povečan. V vsako smer imamo zdaj dve linije. Se pravi, da pretok tukaj se zelo, zelo poveča. Jaz ne vem kako, ampak te drekarjem ni bilo čist nič razumljivo, da preden se je obvoznica gradila, ne? Čist popolno manjače ni bilo razumljivo. Hodil so v Ameriko, Bogu kras čas. Nič jim ni bilo razumljivo to. Nič jim ni bilo razumljivo to. Nič jim ni bilo razumljivo. Koliko pasov tlele vidite? 1, 2, 3, 4, 5, 6, koliko? 7 pasov. Na eni strani, na drugi, koliko jih vidite? 7. 14 pasov. Vidite 14 pasov? Jih vidite. Zakaj vam ni bilo nič tu razumljivo? Vi ste plačani bili za ta denar, vi delate, vi ste uslužbenci, vladni, gospodarstveniki naj bi bili, drekari. Zakaj niste videli storite, kako so? Lejte, posod je tu. Vidite te ceste, vidite tole, vse tole, kaj vidite tole. Vidite te stvari tole. Vi vidite te stvari, drekari, ali ne vidite te stvari? Poglejte, kaj so delali. Samo, da bi se izognili tismo, kar vi hočete narediti. Vidite to, vidite, ne vidite, da tako zgleda vse skupaj, dokler, da so te stvari delali, dokler so to lahko delali. Ne vidite tega. Ne razumete tega. Ste sploh končali osnovne šole. Vi naj bi imeli fakultete, gospodje. Vi nimate fakultet, vi imate papirje v rokah, fakultet nimate nobenih. Lopovi ste. To je ena stvar.
tu je ena zadeva. Zaradi tega, ker debeli so se smejali, debeli so mi govorili na računalniku, je bilo, sem da ne boš to pokazal. Hotel so, da ta projekt naredim, policaj z novomeške postaje, pa ga delam. Edino stvar, ki ne razumem, je bilo, kaj tukaj je hecenga, kaj tukaj ni bilo razumljivga pri celi stvari. Kaj tukaj ni razumljivga vam? Zakaj vi hočete vrtati? Zakaj vi hočete uničiti naravo? Zakaj hočete vi uničiti vse, popolnoma vse? Tu je ena stvar. Druga stvar je tale tukaj. Tu je katastrofa, ki je še večja. Zakaj je tu Kučan hotel narediti? Zakaj drekari tu hoče narediti? Zaradi tega. Tu je jugovzhod Slovenije tukaj. Tole. Vse tole. Vse to območje tukaj, vse tole, tu vse to in še višji gor, to je jugovzhod Slovenije tole. In ta jugovzhod, edini center, ki ga ima za zdaj, je Novo mesto. Novo mesto daje Belokranjcem delovna mesta, daje jim možnost zaposlitve in hvala Bogu jim daje nacionalno identiteto ljudem. Se pravi slovenski jezik. Možnost slovenskega jezika daje. Tist, ki ne ve, kako so Slovenci, kako se za Slovenci dela na Hrvaškem, mu svetujem, naj si gre pogledat mesteca tam, tako, kar so Prezid, Čaber, Osilnica, Gerovo in tako, tam je še veliko Slovencev, pohrvatenih Slovencev, etničnih Slovencev, pa boste videli, kako to zgleda, če vam bo tukaj všeč. Vam povem, da ko do tega pride, sem pripravljen tudi na italijansko stranjet. Vsak Slovenc bo to stvar potrdil, kar sem zdaj povedal. Gospodje hočejo tole narediti tukaj, za glavno mesto jugovzhodne Slovenije. To se imenuje Karlovac, ki je bil slovenski. To je bilo slovensko mesto Karlovac. To je bilo pravo slovensko mesto, dokler ga drekari niso dal Srbom. Skupaj z Žumberkom. In potem zavedno je šla Slovenija, oziroma del Slovenije, lepko Slovenije. Enako. Jaz teh stvari niti ne obžalujem, ker Hrvaški ne želim slabe stvari. Ne bom pa dovolil, da Karlovec postane glavno mesto Dolenske. Če bodo prišlo do ene take norije, oslarije, totalne, kot je gospodje hočejo, da bo tukaj vrtina, pa bo tu spet, ne vem, prišlo tukaj čez nekje in to bo šlo potem proti Karlovcu, češ da so že naredili dogovor, potem lahko tale mesta tukaj, ki so, Semič, Gradac, Dragatuš, Vinica, vse to, ki je, potem jih lahko samo, kako bi rekel jaz, prečrtate. Potem edino, ki se bo zgodilo, odtlele čez, se bo valil dim čez Gorjance. Ta dim bo imel še več tujih registerskih tablic. Predvsem se bo preko tega dima valila čez Hrvaška. To bi bilo, ja super, so rekli, zaradi ker to potem ne bo, ko bo šlo na morje, ne bomo šli več tam preko Postojne, ne bomo več. Bomo šli rajš tle proti Dalmaciji, bo šlo tle, bo blu, letelo bo. Kje bo letelo? To ni res. Milan Kučan ima svoje delnice na tem območju Slovenije tukaj, ki se imenuje tukaj. Ilirska Bistrica Postojna na tej relaciji, tu je Golobova Kučanova relacija tukaj. Na žalost, če hočete avtoceste graditi, na žalost jo boste morali tukaj čez graditi proti Dalmaciji. Hrvaška avtocesta, naslednja, ki bo,
bo morala jeti preko Logatca, Postojne, Ilirske Bistrice dol na Rijeko. Zakaj? Zato, ker je tukaj najkrajši del Slovenije, zato ker je tako, pa čisto drugač, tako kot je tu. Tukaj je Ljubljana, tako, tako, in če tu pogledaš, prerezeš čez, je tu najkrajši del. Razumete zakaj? Tukaj je pa pravzaprav čuden, dolg, neuporaben, dokaj otrgan, nor in še neuporaben, še enkrat, del avtoceste. Če že hočete nalivati iz Karlovca proti, proti Dalmaciji, če tu Ljubljančani morate, oziroma iz Maribora, tu sploh ne pride v poštev. Iz Maribora bi tu morda tu prišel v poštev, če bi tukaj bila morda še cesta, ja pa tega ne bomo šli delati, zato da bomo Slovenijo uničili. Če bom še to stvar delati, jo bomo naredili na tak način, ko bom jaz tole vam povedal zdaj, kako dela, ker to ne bo imelo nobenega učinka na Mariborčane nobene. Jaz se popolnoma strinjam, da ena taka povezava bi bila super med Novim mestom pa med Celjem, ampak tisto drugo varianto, tu je pa noro, tu je pa besno, tu je pa utrgano čist. Tu je pa tako, kot bi rekel, četrt Slovenije mora jeti Hrvaški spet. In to so, kar drekari hoče, tu je v njihovem interesu, tu je apsolutno v njihovem interesu. To tukaj je na žalost in na veselje, edina alternativa, ki se bo gradila, če se bo gradila za voljo Hrvaške, da bi Hrvaški pomagal, da bi turizmu Hrvaškemu pomagal, bi tu naredil. Slovenci od te ne boste imeli tak nič. Čisto ga povedano. Edino, ki boste imeli, je promet, boste malo zmanjšali, skrajšali, ti pa če se če hoče te stvari delati, potem boste morali to stvar narediti na žalost, na veselje, kakorkoli. Ker pač narava je tako uredila. Nisem jaz. Tist, ki hoče jeti na morje, ki se mu mudi na morje jeti, tist še vedno ima možnost se pele lahko čez Zagreb, pa se pele pol čez Karlovac, pa se pele pol kamor se hoče. Naj se pele, kakor se hoče, ali se lahko pa pele tukaj preko tega, tukaj pa preko Rijeke, pa se pa lahko dol pele proti Dalmaciji, kakor hoče. Lahko se pele tudi čez Gorjance tukaj, če je tu bolj lušno tlele, čez Gorjance se pele čez, kakor je. Imajo tudi to pot, če vam je ta bolj všeč. Lahko gre se pa tukaj čez Karlovac, zdaj, ki imajo Hrvatje fine avtoceste. Pa za dodatni denar, kakor je, boste plačali tu in tu je tu in tu je tu in tu je vse v redu, vse je v redu, tu je tu. Vendar v interesu lokalnih ljudi ni tukaj narediti norišencu noter. V interesu lokalnih ljudi ni tukaj narediti nekakšen hrup, da bo tu, enostavno povedano, da se bo tu kar valilo čez, to ni važno. Lahko greste vi tukaj na vrh Trške gore, greste lahko, tlele Trška gora, lahko greste tlele na vrh, je tole, da vidim. Sploh ni važno, kjerkoli, tlele mislim, celo, kjerkoli, ta avtocesta tlele si jo vid, hrup se sliš, tu je enostavno povedano rohnenje, besnenje motorjev, avtomobilov, tu se sliš, pezda po celi pokrajini, ni samo tukaj, na vrh Gorjancu, tu se sliš, bam, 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 avtomobili samo letijo čez. Ničesa niste naredili v vezi tega, da bi kakorkoli lahko bilo drugač. Enostavno povedano, ljudje sprašujejo, kako ocenjuje te vlade, kako vlade deluje, kako ste zadovoljni s tem. Ne vem, sploh, zakaj bi nekdo sploh tako vprašanje odgovarjal, to je provokativno, ker je res tako žalostno je vse skupaj, da je katastrofa. Kamorkoli boš šel tukaj, kamorkoli boš slišal, enostavno bo vedel, slišal boš tiste, na vrh kamor greš, tudi pri cerkvici Svete Marije, na vrh Svete Marije, tlele gor, ki je
Marijenega urojstva ne bo vzetja na vem koga tukaj na vrh, bo še vedno bo, boš, ko bo prišel, boš na vrh, ko prideš, boš samo slišal, kako motorje, kako avtomobile rohnijo od spodaj, videl boš avtomobile, kako letijo od spodaj, mesto, avtomobile letijo kot nori od spodaj, avtocesta. To ni v interesu ljudi tukaj. Narava je zajebana do zelo visoke mere v resnici. A človek mora imeti en prostor, se nekam umakne, živali mora imeti en prostor, se nekam umaknejo, drekari ne naredijo za te stvari. Kakorkoli se rihtal avtomobile vozil, pa hotel, da pametni izgledajo, ne plača cela stvar. Se ne zgodi. Kaj narediti v vezi tega? Vse sem povedal. Tisto, ki bi vsaki normalni državi naredil, na polovico normalni državi naredil. Kaj vam je, da v take projekte hočete, jaz tega ne razumem. Ker se pa gre tukaj za Belo krajino, ne za Karlovac. No, se mapa je tukaj. Lahko tole kar. Ker se gre pa za Belo krajino, ne za Karlovac. No, lahko tudi tole imamo tukaj. Če imajo ljudje potrebo tukaj v Dragatušu, pa v Vinici tukaj, če imajo potrebo. Naj se ta cesta lepo uredi. Če po potrebi naj se doda še en pas, če je taka potreba kot je tu, če take potrebe ni kot je tu, naj se na vsak, kakšno pa je tole, da vidimo tole stvar tukaj, tu je 10 km, vidite tole tukaj. Tole tukaj je mera. Kakor vidite, ni spoh kaj dost tukaj. Tukaj imamo verjetno enih 30 km nekaj tacga, če je. Naj se na vsake 2 km naredi pas za prehitevanje, ki bo dal možnost voznikom komercialnih vozil, oziroma tovarnakarjem, avtobusarjem, komorkoli, ki ne more s tako veliko hitrostjo zvoziti čez, naj se tem ljudem delovcem, se pravi, naj se mi omogoči, da zapeljejo, da se omaknejo, se pravi, na desni vozni pas, tako da jih avtomobili, osebni avtomobili lahko prehitijo. Tako da ta promet poteka nemoteno. Če je potreba po večjemu prometu iz Bele krajine v Novo mesto, naj se potem podvoji število linij, to je vse, kar je. Dokler se ne pride tukaj do Semiča, je vse v redu, a potem pa, jaz ne vem, naj se vzdigne, magari, ne vem, do višine, ali je tu, ne vem, 200, 300, 400, kukor metru je pač potrebno, naj se lepo cesnari tako, kot je treba, da se lepo, ker Bela krajina pri Semiču je zelo težko, zaradi tega, ker je to enostavno povedano naravno svet, je zelo težka stvar za narediti, zaradi tega, ker je tu enostavno povedano gora, tam je skoraj 90 stopin, no 45, pa neč manj verjetno, v resnici je. Gora je, enostavno povedano gora je, tu gremo proti gori. In tu naj bi bil verjetno tudi največji vzrok, največji problem za take zadeve, češ, da je tu in gor in dol in tako naprej, kakorkoli. Ali se naredi ta stvar, ali je tu ena zadeva, ki se naredi, ali se pa pot nadaljuje v smeri za naše delovce, za naše belokrajince, ali se naj pa ta pot nadaljuje v smeri, se pravi, gospodične tukaj, Gorjanc, enostavno povedano. Ali.
ali se naredi tukaj predor čez. Jaz se zavedam tega, da tu je dokaj zahtevna zadeva tu. Jaz se tu popolnoma zadevam, zavedam te stvari. Ampak jaz tukaj za Karlovac, da bom šel vrt neke stvari početi, tu, tega jaz ne bom tu. Tis, ki hoče od Karlovac po avtobanu, če se hoče še spelati, ej, tlele bomo naredili predor, hvala Bogu, da bi ja čim več takih ljudi bilo, pa naj te ljudje plačajo denar, zato da se bojo čez lepo vozil, da bo bilo tako, kot je treba. Enostavno povedano. Oziroma, da bomo regulirali promet, oziroma, da bojo naši ljudje belokrajinski, pa novomeški, oziroma magari iz regionalnega dela Slovenije, oziroma za Slovence verjetno, da bi moralo biti vineta kar dovolj, bi morala pokrivati te stvari, za tujce pa druga stvar, bi pa morala plačati glih tako, kot plačajo, če grejo čez karavanke, enostavno povedano. Treba je plačati denar. Tu je vse, kar je. Da bi jaz ta denar šel zberati zaradi denarja, da bi se preselil tam proti celo jugovzhodno Slovenijo, da bi preselil v Karlovac, ne bi. Jaz tega ne bi delal. Vi imate pogodbe za Hrvati, sem je slišal, to je vaša stvar. To je čist vaš problem. To ni moj problem, to ni problem Črnomalcev, niti Metličanov, niti Dragatušanov, nikogar problem je to. Te ljudje imajo pravico do svojega jezika, do svoje domovine in ta domovina, ta jezik bi moral njihove interese zaščititi. Če pa imate še večje dodatne potrebe, potem pa, ko boste to stvar naredili, ker tu se, to se gradi, za koga se pa tu gradi, če vas je smem spoh vprašati, kaj vi tu hočete spoh? Za koga hočete tu delati? Za Hrvate, za Slovence? Potem boste morali pa še en dodaten projekt narediti. Pa dejte še ta projekt narediti, če hočete narediti. Ampak za mene pomemben je projekt, ki bo razbremenil promet, ne povečal promet. Oziroma mi bo dovoljeval preko predora regulirati voznike. Od koder, kje in kako. Se pravi, po eni strani tudi povečati varnost. Namesto, da bom kar vklopil nekakšen mednarodni promet, nedaleč od tukaj je Srbija. Nedaleč. Republika Srpska ni daleč od Karlovca, sploh. Ni daleč. Ni daleč. Men tega ni potrebenega. Take stvari. Tega nišče ne potrebuje. Mi smo tukaj skoraj en kašelj stran od Srbije tukaj. Nam tega ni potrebenega tukaj. Ta bihač tole je še nekako preživelo nekako, ampak tukaj, kar se gre, pa tukaj je že Banja Luka in vse to. Tole, ne vem katero mesto je tole. To je verjetno Prijedor. Banja Luka, to je že Srbija, ne? Mi ne potrebujemo tega. Mi tukaj nobene potrebe ni po temu. Ni nobene potrebe po teh zadevah. Da bomo mi to širili tukaj, da bomo tale kar naenkrat začeli v tem kotu Slovenije, da bomo kar te stvari začeli gojiti tukaj. No, tu ni nobene potrebe tukaj po temu. Te Slovenci tukaj v Beli krajini, naj kar Slovenci ostanejo, je že v redu. Je že prav tako. Če hoče pa nekdo nekakšne, ne vem kakšne poteze delati, nekakšne stvari, drkat po svoje rihtat, pa ne vem kaj počet, uničvat naravo, da bojo tukaj, da bojo še tukaj gradili še dodatne avtoceste čest proti Karlovcu, pa take stvari. Ej, stari, Golob, Golobič, Pahor, Fajon, ste vi dejansko kdaj obiskali kakšne psihijatre pa psihologe, da bi se z njimi posvetovali? Ker vi imate resne probleme. Vam gre ta država na živce. Tako kot Hitler ste jo odvedno probali zbrisati na vsak način, jo hočete zbrisati ljudi tukaj. Nam se ne bodi tako. Meni osebno se ne bodi tu gledati, kako bo tu. Poslušati avtomobile pred hišo, ko bom okno odprl, da bo drvelo tle čez, da bo nov most, da bo še en most. K
ker se nekomu ne da ceste povečati, enostavno povedano. In če se bo promet povečal, če se slučajno bo promet povečal, potem gospoda boste morali tukaj še dodati na vašo žalost. Na vzhodnem delu mesta boste morali, dejansko boste morali, ne vem koga, če boste imeli posebne potrebe narediti, med. Ceste je treba povečati, dejansko je treba povečati. Predno se bo se spustil v stvari, katere pristojim vele mestom, ampak vam se gre za druge stvari. Vam se gre za izbris Slovenije, za uničenje narave Slovenije, vsega krije v Sloveniji. Te barabe, o kateri sem govoril, sedijo na vodilnih položajih v novomeški policijski postaji, ko so se igrali s tem. Zahteva se od mene, ne vem, da jim tu še video, da jim posvetim, kako so oni tu in ne vem kaj, da so. Tale konec tukaj, ki je, če že tako mora biti, če boste delali ta predor, ker je tukaj Semič, se lahko to tako naredi, magari, da se pride do Štrekljevca, pa se poveže tu predor z koncem. Magari tu se lahko naredi. Če nočete tukaj vrtati, ker tukaj je zelo strma gora, čeprav šansa je, da se naredi tudi, sicer ne tam, ampak možnost je, boste morali pač tukaj cesto povečati, se pravi podvojiti, da bo taka cesta, ki bo vam omogočala lepo in predvsem barno božnjo, hitro božnjo, in potem zato se gre. Tukaj so Gorjanci, gospoda. Če hoče biti bolj zraven Ljubljane ali pa Novega mesta, kakorkoli, boste mogli tukaj parcele kupiti v Ljubljani in tako naprej. Oziroma Ljubljančanom, če se gre za to, da so čim bližji morja, kakorkoli, pa če se jim Bela krajina zdi najbližji, v Beli krajini vas bojo dobrodošljice, so veseli, da vas bojo dobili tam. Belokrajinci so zelo taki dobrodošli ljudje. Vam bojo prodali parcele. Vi njim prodajte pa tam ljubljanske. Konc debate. Bilo je ljudi v tej zadevi, ki so trdili, da avtoceste ni zaradi mojega primera, ker jaz še vedno delam na primeru, ampak ko se bo ta pa primer končil, bomo pa bla, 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 bla. Potem bo pa treba. Zakaj vi svojega dela nočete delati? Tiste stvari, za katere ste plačani. Zaradi tega, ker vaše delo je oteževati delo, probleme delati, to je vaše delo, zaradi tega. Če ne delate problemov, denarja ni, izgleda, da je korupcija, problemi so denar dejansko, zaradi tega. Od Semiča tukaj, jaz ne vem, lahko tukaj podrebel Štrekljevec je že kar, pa recimo, ne vem, Osojnik ali kukarkoli. Ste rekli konec? Evo, tle ga imate konec. Na, evo ga. Tukaj je kar nekako zajebano tlele, Koroška vas tlele, ki se začne. Jaz osebno, tole, ki sem vam zdaj povedal, bi nekje šel, pa bi tlele nekje potegnil ga takole, pa skus tlele do Koroške vasi nekako takole. Tlele, takole. In tu bi zame naredilo vse, kar bi jaz potreboval. Cesta je končana. Belokrajinci se lahko usedejo v avtomobil in predvsem se varno pripeljejo. Če hočejo pa še hitrej se pripeljati, potem pa tukaj tudi stanovanja še kupijo. Tukaj naj družine naredijo pa vse to. Stvar je v temu, da delo pride tudi Belokrajincem v Belokrajino, da imajo Belokrajinci delo tam. Tam je treba, ne bom rekel, denar vlagati, ampak itak industrija se bo močno z to artificial intelligence, umetno inteligenco se preusmerja več iz druge stvari. Današnja vredna življenja temelji na vrednotah, katere sem jaz poudaril v teh videu. Not. Turizem bo igral še kako veliko vlogo. Domače tisto, kar bo pridelano, bo še kako veliko vloga bila na temu. Še kako velik poudarek bo bil. Prebivalstvo se bo znatno zmanjšalo.
Na delovnih linijah bojo delali roboti, ne delovci. Upam, da se zavedate, da so že odprli tovarne avtomobilske, kjer se enako kot v IMV-ju, Renault-ju tukaj v Novem mestu, skoraj enako število proizvaja, jaz ne, da je 30 ljudi noter zaposlenih v takih tovarnah noter. Take stvari se dogajajo. To pomeni, da bo bilo masovno odpuščanje delavcev, masovna prestrukturizacija ljudi v druge panoge. Težki časi se obetajo. Tisti ljudje, ki bi morali ljudi ščititi, svojega dela ne upravljajo. In še naprej se trudijo, da bi čim več, ne vem, da bi zajebali tisto, kar še niso zajebati. Tako kot tisti pesmi Prav Slovan not. Da bi jaz zajebal, kar se zajeba da. To je smisel vsega tukaj. Kam pot pelje? Pot lahko pelje tukaj, ali lahko pelje pa nekam tam, pod drekarsko, nekam k drekarjom, preko drekarjev. Pa jo imenujte potem drekarjeva pot v neznano. Oziroma že v znano, v tismu česa smo zbežali 91. leta stran. Vi dobro veste, o čemu govorim. Ja, Milan Kučan je bil prepričan na vsak način, tu je šel iz stare Jugoslavije ta pot tukaj. To je še iz stare Jugoslavije. Milan Kučan je besnel, rohnel je, tako kot Soča. Vse mu je šlo na kurac, tudi sonce je bilo krivo. Vse je bilo narobe. Tudi sonce je bilo krivo. Krka je bila kriva. Dejansko je bila Krka kriva. Ta reka tukaj je bila kriva. To reko bi bilo treba zastrupiti. Ljudje, kateri so se zberali v naši hiši, so prišli do ugotovitev, da bi bilo treba tudi reko zastrupiti. Pogovarjam se o novomeški policiji. Hotel so reko zastrupiti, tako kot so jo zastrupili v Ostravici. Dobesedno zaradi tega primera. Na Češkem, kjer sem bil, so zastrupili dobesedno reko. Eno prelepo reko. Zaradi tega, zakaj so jo zastrupili? Zaradi tega, ker mene so ribe zanimale. Zaradi tega, ker meni je bila reka všeč. Pretepanje mi ni bilo tukaj všeč. In enostavno povedano je prišlo do tega, da so najdeli rešitev v temu, takšna žlehnoba je bila, tako prekletstvo je bilo, tako žleht so bili, kar pejte v Ostrovo poprašče, če so jo zastrupili. Pa še, ko bo to prišlo ta primer ven, bo ljudje povedali, od tam, iz Ostrove bo je povedali, bo je priznali, da so jo dobesedno zastrupili zaradi tega primera. Nacizem so videli v vsemu. V Adidasu, v Nikeah, v Reeboku, v Volkswagenu, v Mercedesu, v BMW-ju, vsemu, kar je ameriško, nemško, vsemu, čisto vsemu. Tako so bili žleht, ko psi. Ampak nenavadni psi. Tisti z steklino. Zgrizel bi se med sabo. Od žlehnove požrl bi drug drugega med sabo. Vi spoh ne veste, kaj se je dogajalo tukaj v tej hiši, v mojem življenju, kaj je to bilo, na Poljskem, na Češkem, na Slovaškem, Sloveniji, Hrvaškem, v Srbiji. Vi ne veste nič. Mislim, da je čas, da se te stvari ustal, pa da se normalen tok življenja ustali. Čas, da se vrne ljudem obraz, da se živalim vrne obraz nazaj, ne samo ljudem. Tukaj so me na avto razbili, tukaj, v tej
ker je osta, o, ja, kaj to, tu je Opava. To morate vedeti, jaz še nisem toliko stvari povedal. A če toliko stvari nisem povedal, a od vsega tega, kar se je dogajalo, fenomenalno je. Ostravica, ne? To je, da vidim to lepo reko, diamantno lepo rekico. Prelepa rekica je. Rip je bilo noter toliko, da se je, kakor pravimo, v Sloveniji gnoj iz njih delo. Ali enkrat so spustili strup. Nekatere ribje vrste se niso nikdar niti vrnile nazaj, ki jih je bilo noter v tej lepi reki not. To, kar sem povedal, to, kar sem tukaj vam povedal, glede Krke reke, to je dejansko bila ena od stvari, ki verjetno za miši kurac se je Krka reka izognila. Take vrste drekanje, žlehnoba je tu bila. Take vrste žlehnobo imamo mi v Sloveniji na vodilnih položajih, oziroma tudi na predsedniških položajih. Take vrste žlehnobo imamo. Tako žleh ljudje so tam not. Na policiji noter, v vladi slovenski, v ljubljanskem parlamentu noter, v palači predsedniški, take vrste žvali imamo noter, take zverine imamo noter. Take zverine, take zveri so noter tam. To, kar sem zdaj povedal, to se bo vse, to boste vse priznali, vse to boste dali zeleno luč, javno boste to priznali, te stvari, vse, vsako stvar. To vam jaz obljubim, da to boste skašali ven, to boste spluvali ven, kukor boste spluvali, boste ven to. Vse. Ta psihiatrija, katere del sem postal kot žrtev, to je sploh nekaj neverjetnega, to se ne da povedati, kaj je to bilo. No, avtocesta, tako, no, tlele je moje okno, tlele. No, tu je od očeta soba tukaj, zraven je pa moja, ki se je ne vid. Avtocesta bi šla pa tukaj, tlele. Tukaj čez bi šlo tole. Tlele, čez bi tu drvelo, tlele. Takole. Tle nekje, takole. Tle čez bo tu letelo, čez, takole, so rekli. Tako, evo le, takole. Šel po visop se gledal avtomobile, ko še mi imam. Bam, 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 bam. Pa bo šel pa tle čez, čez hrib, takole. Fuk. Pa bo imela srne, bojo gledali, kako avtomobili letijo mimo. Bum, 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 bum. Ljudje iz mesta, ki bojo prišli, bojo samo gledali debelo. Odkodrkoli boš prišel, na nivah bojo tu, bo čist življenje bo drugač zgledalo tukaj. Plavo nebo se bo spremenilo v nekaj drugega tukaj. Dim. Tako so si gospodje zamislili, tako gospodje dejansko realizirajo projekte, uničujejo stvari, kateri se lotevajo, ne dokončajo, saboterajo stvari. Mislim, da tega sranja, tu mora enkrat, tole, ta zadeva se mora enkrat končati. Ne vem, če so ljudje šli na slovenski plebiscit od Jugoslavije 90. leta, če so se odločili za take stvari, da bi nekdo povedal, da bo tu bilo na tak način, da bo tu tako letelo čez, da bo tu kar tako šlo. Ne razumem tega spoh, zakaj to. Po drugi strani pa tudi predhodno sem omenil povezavo med Novim mestom pa med Celjem. Vi hočete za Karlovac graditi, po drugi strani pa, zakaj, mislim, ka, jaz ne bom rekel, da je potrebno narediti to zadevo, veste, da je tu neka potreba po temu, da se tukaj nekakšne črte, da se dela med celim, pa med, ker tu je zelo, tukaj je spet narava in jo boš uničil, čisto enostavno povedano, ampak, Mislim, da ni take grozne potrebe po temu, da bi šel jaz naravo kar tako, da bi jo kar šel zagrn, da bi jo kar uničil, da bi to stvar kar šel narediti. Po drugi strani pa Novo mesto je odtrgano od Celja in od Maribora zaradi tega. Je direktno povezano samo z Ljubljano. Nekako bom rekel, mi ni všeč. Ljubljana ali je Ljubljana ali je pa Zagreb, veste. Tu je nenormalna zadeva. Ker tukaj te povezave in te stvari, to je enostavno povedano, to ni urejeno na način, na katerega bi to moralo biti urejeno. Ne.
Imamo ceste, lejte, tukaj so že ceste, tlele pri Trebnem, tudi če se gre in tako naprej, proti Celju in tako naprej, ki edino, če je tu potrebno narediti, se poveča, se podvoji tisto črta, se dva vozna pasa se naredi, njih treba sedem narediti, ni treba letališče delati, ampak, jeste, te prvi dejte vsaj tiste potrebe, ki jih imate, ki imate tiste velike potrebe, če so pokriti na način, na katerega se tu dela. Ni treba nekih novih stvari izumljati. To je bilo delo psihijatra Kapša. On je vedno je iznajdeval nove stvari. In več, ki je nove stvari, ki je iznajdeval, bolj prefukena je situacija izgledala. In iz vsadzega idiotizma, katerega je iznajdu, je bilo potem treba znajdeti še dodatne idiotizme. In tako naprej. Ni treba tega delati. Ni treba zajebati slike še bolj, kot je že zajebana. Si se pa tu... Predlog vsem Slovencem in Slovenkam, ker je katastrofalno, ker sem mojega primera, to sem bil jasen, kako zgleda. Ampak sami sebi boste življenje na tak način olajšali, da dobesedno bo izriti dobesedno. Škoda, katero naredijo kormorani, babri, to je nekaj neverjetno, to je opustošenje, to je ratala, puščava je ratala. Ob Krki, ob reki Krki imamo zdaj puščavo dobesedno. Drevesa so popadala v vodo, je tako, kot da bi, hujško, da bi sekera vzel, pa da bi sekal. Niso samo ribe tiste, ki celoten ekološki sistem uničenje, totalno uničenje ekološkega sistema, uničenje totalno zaščita nekakšnih tujih, živalskih vrt, ki tukaj niso nikjer obstojali in tudi ne bi se smeli razširjati toliko. A stvari, ki se tako imenovani zeleni in tako naprej te stvari, to je enostavno povedano, ker se Slovenije gre, ja pa ste res, Miloševiči ste, četniki ste, Srbi ste, od tukaj 100% da niste. Tudi če ste se rodili, niste od tukaj.